ker je moja mama pred smrtjo mi je zaupala skrivnost. Pravi, Boga sem prosila, naj bo deklica, ker je vedela, da je oče taki, da če bi nas bilo 20, bi moral vsaki biti kovač. Kajti od enega leta naprej nas je vlačil tu noter, ne? Ki smo bili črni ko podgane, ne? On je pač hotel nas vkaliti v to in ima tudi uspevalo, ne? Ker to je tudi v teh pravilih, cehovskih pravilih, tam imaš notri zelo zanimive stvari zapisane, med drugim tudi, kdo bi naj podedoval ali pa nasledil to kovačijo, ne? Ali pa tudi druge rokodelske zadeve, ne? Jaz pa pač nimam naslednika takega, ne, da je to vnukec in moja želja pa je, da ohranim to, ne. Tu pri nas je ogromno vajencev obrnilo, da se je izučilo ogromno teh vajencev, nad 30, in je v glavnem trebalo vedno paziti na tiste mlade, ker ni bil izkušen. Moj oče rekel, veš kaj, fantek, vse to, kar si videl tu, to te čaka v življenju. Ne misli si, da bo kakšna sprememba. Če boš kovač, boš celo življenje taki, kot si tu videl. Nekje 3 leta se je učil, je bil tam 19-20, takrat je šel k vojakom. Tisti so, pač starejši, so jim malo ponagajali, pa so jim z vazelinom namazali te ročaje na kladivih, ne. Če ni imel šole, posebno šole za podkovanje, ni smel podkovati konja. Kovač je tisti, da spremlja konja, kot mladega konja, od par mesecev naprej. Vete, ko je bil tam nekje od 2 do 3 leta star in takrat smo tudi prvič podkovali tega mladega konja in to je bilo zelo, zelo nekako, bi rekel, en dogodek za lastnika in pa za kovača. To je bilo vse v tišini. Vete, in pričakovanja. Kaj bo se dogajalo, kako bo reagiral konj na to. Vsi smo ga pripravljali tudi psihično konja na to. To smo dobesedno konja, kako bi rekel, mazili, samo da bi on bil miren. In takrat je tudi krava lahko tudi delala, ker pazite, krave pri nas tu okrog in tudi v večjih mestih po Sloveniji so s kravami orali, s kravami vozili, saj ni bilo traktorov še 50-60 let nazaj. Ker tu notri, ki zdaj stojimo, tu sem začel kot otrok. Ete, tu sem pustil mladost. In to kruto. Ja, moja mama bila Mađarka, oče Slovenec, ampak je bila, ona redno delala kovaštvo. Ker so tudi take potrebe bili takrat. Pradedek pa je bil izdelovalec sabel. On je izdeloval sable za Prvo svetovno vojno. Še imam tu enega ali dva, ki mu postorim kako malenkost. Meni je to oko zbil, pa ne vem. Tudi rebra sem imel zlomljena, tudi moj oče imel zlomljeno roko in tako naprej. To ni to enostavno. Tukaj v tem kraju je bila prava revščina. Tu so bili mali kmetje, številne družine in tukaj je bilo to zelo, zelo hudo. Zato tudi kovaštvo nikoli v taki obliki nobenen kovač ni bil bogat. V istem rangu revščine, kot je bil kmet. Največ, ko lahko rečem, 1/4 smo pa delali zastonj. Ker tudi taki so bili, ki revni, ki sploh niso imeli, niti da bi nam kaj dal. 20 tnalov postavlja, to je doživetje, ki mora vsaki občan biti poleg. Je pa dno posuto z denarjem in vsaki mora dati notri, to je kot za neko srečo.